Da se potniki dobro počutijo in udobno prepeljajo, rabijo velik avto. Evo ga, Opel Insignia Sports Tourer. Od limuzine povzema udobno vožnjo in prostorno notranjost, razlika pa se začenja tukaj pri cestebričku s prav posebnim zaključkom zadka. Prtljažnik se lahko odpre samodejno, če takole spodaj zamahnete z nogo, sprejme pa do 560 litrov prtljage, se pravi 25 kot prej. Če takole enostavno podrete naslonjala zadaj, dobite prostor, v katerega gre do 1665 litrov robe. Pravzaprav sem dobil skoraj ravno dno, dolgo slaba 2 metra, tako da bi lahko brez skrbi zaspal, če bi bilo to potrebno. Znotraj vse lepo izdelano in ta sedež z ergonomskim certifikatom sta zlata vredna. Odlagalnih mest je kar nekaj, škoda samo, da je spredaj le en USB vhod, zadaj pa sta dva. Prostora ni malo, je pa res, da ga bo tudi zadaj zmanjkalo v širino, če bodo sedeli trije odrasli. Oprema Innovation je zelo bogata, absolutno pa priporočam še doplačilo za projekcijski prikazovalnik, ker potem dejansko naravite gledati na merilnike in tile so itak s kombinacijo analognega in digitalnega prikaza že malo zastareli. Pa obvezno si izberite še matrične LED žaromete, ker s 32 LED diodami briljantno osvetljujejo cestišče do 400 metrov daleč. Dvolitrski turbodizel tamle spredaj proizvede 125 kW, kar je 170 konjev in 400 Nm navora. Dovolj je zmogljiv, 7 do 8 litri porabe zmerno varčen, pogrešam pa samodejni menjalnik, da bi bilo potovanje še bolj udobno. Čeprav je lega za maso in velikost dobra, Insignio izberite zaradi udobja. Tudi cena je zelo bogata, opremo zanimiva, tale recimo stane 40 tisočakov, ampak s popustom cena pade gotovo še za kakšne 3.